Zjutranja kronika. Pozdravljeni, z vami sem Monika Stanka Novak. Na sedežu koalicije v nastajanju poteka zanimiv pogovor o delitvi ministerskih mest. Vključujemo se v neposreden prenos dogajanja. Jaz se sem že povedal, a smo se zmenili? Karel, ti boš predsednik državnega zbora. Ja, prav. Grega, ti pa okoljski minister. 4 leta sem se intenzivno... Grega, ne prekinjaj. A pa če bi bil jaz vendar le zunanji minister. Ja. Pa Grega, predsednik državnega zbora. V redu, Grega, v redu. Hvala, sem reči. A pa če bi bil ti za kmetijstvo, Karel, se to še nisi bil. Ja. Grega, pa zunanji minister. Lahko ne. Torej, ja. Socialni dialog... No, Grega, skos to moram upozarjati, da ne prekinjaj. Ja, pol ne bo pa Grega za javno upravo. Torej, v zasebnem sektorju je seveda drugačen. Grega, ne se umešavati. Kaj pa za promet? Ja. A že imaš vozniški izpit, Grega? To je zelo dobra poanta. Grega, mislim, da... a bi prosim. Ali pa da bi bil ti Karel za pravosodje. To si zmeraj želel. Ja, pravosodje mi leži, Grega je pa lahko notranji. Lahko. Na... mislim, če je kresalka zmogla, bo tudi naš Grega, da. Ne? Mislim, da v pa dnev... dober, Grega, zdaj sme pa znerveral. Grega, obupen si. Jaz se tega zavedam. Obupen. A tega... bi novinarji prosim šli malo nazaj. Da se pogovorimo, mi trije z Gregorjem umeru. To ljudje... tako.